Pozdravljeni še v novi uri našega skupnega druženja, čas za vrtinec in od današnjega smo postavili cerebralno paralizo. Iz Mariborskega društva Sonček prihajate naši gosti, sicer obe tudi mami otrok s cerebralno paralizo. Pozdravljeni, dobrodošli v naši oddaji. Nada, vi sicer prihajate z Ptuja, ampak se prepletata obe društvi zaradi svoje bližine. Najprej, da sploh razložimo, cerebralna paraliza. Večkrat slišimo za to poimenovanje, kaj dejansko je cerebralna paraliza? V bistvu cerebralna paraliza ni dedna, ni nalezljiva poškodba možganov, ki nastane pred, med ali takoj po porodu. Razlogi so najpogosteje pomankanje kisika ali možganska krvavitev. In pri večini oziroma pri enih cerebralna paraliza sploh ni opazna, eni pa morajo za premikanje uporabljati voziček. Tu se lahko razvije duševna manj razvitost, lahko so težave zaznavanja, epilepsije in podobno. Kaj cerebralna paraliza naloži družini? Vsi, ki pričakujejo otroka, pričakujejo popolnega, zdravega, rodi se zdrav, potem pa gre nekaj narobe. Kaj to potem prinese družini? To je prav gotovo velik stres, tako kot vsaka nepričakovana sprememba. Glede otrok smo pa seveda vsi starši, tako kot ste že rekli, v bistvu sanjarimo, ne? Si postavimo neko idealno podobo svojega življenja z otrokom, kako bo lep, kako bo pameten, kaj vse bomo z njim počeli in tako naprej. To počnemo bolj ali manj nezavedno, potem pa pride realnost. In tudi, ko se ti rodi zdrav otrok, moraš nekatere stvari korigirati. Ne? Ne vem, tudi se rodi zdrav otrok z popoln do zadnjega prstka na nogi, ampak je treba potem v družini postaviti nova razmerja, nove prioritete med partnerji in tako dalje naprej. Če pa se ti rodi otrok, ki ni ravno po tistih idealnih merah, katere si se zamislil in potem prinese to sabo tudi še velike napore, pa to za družino pomeni precejšen stres. Mnoge izkušnje ste zapisali tudi v knjigo Najtišje ure, namreč v njej ravno prinašate zgodbo družine svoje lastne, ki ima v svoji sredini otroka s cerebralno paralizo. Tudi za vas, drage gledalke in spoštovani gledalci, če imate kakšno vprašanje, telefonske številki boste odprti ves čas pogovora in pokličite, ter bomo seveda odgovorili na nje. Če se rodi otrok popolnoma zdrav, pride do zapletov, cerebralna paraliza nastopi in to ni edini otrok v družini. Verjetno je preizkušnja s tem še večja, da ne zanemariš otroka, ki je normalen. Kako se starši spoprijemate s tem? Mi dve v bistvu imamo obe tole izkušnje, da imamo več otrok v družini, ne samo otroka za cerebralno paralizo. Jaz osebno, mislim, in moj mož seveda, sva imela že prej hčerko 2 leti staro, zdravo. In potem pri njenih 2 letih sta se rodila dvojčka in v tem paru je deklica utrpela možganske poškodbe kot nedonošenčka. In je to bil, bom rekla, kar ravno ta velik stres, ravno to razmišljanje nenehno, kako vse potrebe v družini nekako zadostiti. Zdaj, poleg tega, da je v družini otrok zdrav, potem cerebralna paraliza, je tu še partnerstvo, na primer, ki tudi zahteva neke svoje energijo, potem je tu služba, potem so neka zanimanja, potem je tu gradnja, potem je tu en kup stvari, ki jih ljudje počnemo v svojem, recimo temu, najbolj aktivnem življenjskem obdobju. In jaz moram reči, v tej knjigi sem popisala svojo zgodbo, zgodbo moje družine in če tako nekako zdaj gledam nazaj, bi rekla, da delim svoje življenje na življenje pred otroci in na življenje po otroki, po tistem, ko so otroci prišli. In v bistvu bom rekla, da je v tej knjigi nekako ni tema samo cerebralna paraliza, ampak bolj moj odnos in moje doživljanje materinstva v celoti. In tudi te neke preobrazbe, ki jo ženska doživi, ko postane mati, in še mogoče globlje in širše in bolj intenzivne preobrazbe, če postaneš mati otroka s posebnimi potrebami. Verjetno je na preizkušnji vse, kot ste omenili, partnerski odnos, meddružinski odnosi, pa vendarle, kaj naš sistem omogoča stopi naproti družini, ki ima otroka s cerebralno paralizo, ali vendarle so še težave?
Kako ste zadovoljni? So težave, se spreminjajo stvari, vendar tako kot je na začetku, na samem začetku šok in iščeš rešitev, ne veš točno, zakaj gre. Zelo si presenečen in primer je to, da ti povedo zlasti zdravniki strokovnjaki, da največ, kar lahko narediš za svojega otroka je fizioterapija. Se pravi, sem bila zelo presenečena, da sploh lahko obstaja fizioterapija za dojenčke in koliko to dojameš, pol v bistvu vidiš, da je to edino, kar lahko dobiš, ko imaš takega otroka zraven tega vsega stresa in da bi moral seveda veliko več vložiti v to fizioterapijo, ki je v ugotoviš kmalo v Mariboru oziroma Sloveniji ni. In zato sem bila prisiljena v bistvu poiskati v tujini rešitve in sem in mi smo se ukvarjali prva 4 leta sinovega življenja z zelo intenzivnim programom, vsakodnevnim, večurnim, ki je trebalo veliko vložiti motivacije, pomoči sem tudi veliko rabila zaradi tega in v bistvu vse je bilo nekako naravnano na njegovo motoriko, se pravi, vse je bilo naravnano na tem, da bo shodil, recimo, da bo lahko se normalno udeleževal, normalno živel. Nekoga že imamo na telefonski liniji, bomo vzeli tale klic, lep pozdrav. Halo, halo, se slišimo. Ja, in na vas. Gospod, ne, jaz bi pa imela nekaj. Izvolite. Ne za vprašati, za povedati. Uh-huh. Jaz sem sama ostala pred 4. leto z otrokom, ki je imel cerebralno paralizo in je že 6. meseci rojen. Uh-huh. In so zdravniki, pediatri, rekli, da z njim ne bo nič. So rekli, naj ga dam v dom. In jaz ga nisem dala, jaz sem službo postila, ker sem vdova. In sem z njim skozi bila noč in dan. Danes je naredil ekonomsko maturo, je normalen, zdaj je trenutno v Soči in z njim sem delala noč in dan. Fant je pameten, vse, res sončko noče iti, ni niti sončko prijavljen, ker noče, ker mu je hudo pri srcu, ker gleda te otroke. Kako so bogi, ne? In jaz rečem, samo to, samo trud je treba imeti pri takem otroku in vztrajati. Jaz sem toliko vztrajala, jaz sem dejala vse za njega in še danes dajalo. Zdaj je star 28 let, je trenutno v Soči in hodi. Tako, najlepša hvala za vaše mnenje, kot smo dejali, velik izziv za starše in predvsem od staršev praktično odvisno. Recimo napredek. Prej ste dejali pred našim pogovorom, da enkrat na teden so terapije, ki jih zagotavlja sam sistem, ostale naloženo staršem, da ste v tujino šli po nove izkušnje, pa vendarle je tudi nekaj dobrega, lahko rečemo. Če se za sam začetek dotaknemo, primer socializacije, večkrat vas obiščemo, ko v Društvu Sonček organizirate srečanja, prireditve, gledališke predstave in podobno. Ampak verjetno je najprijetnejše, ko gredo otroci na počitnice s kolonijo. Ja, zelo smo ponosni na ta program, prav ga širimo in to je takrat, ko se tedenskih strnjenih programov udeleži okrog 20 otrok in mladostnikov z težkimi motoričnimi težavami in takrat z nami gredo še cel kup prostovoljcev, fizioterapevti, delovno terapevti, logopedi in so vse naravnano na eni strani terapijam, ali na drugi strani predvsem socializaciji, druženju, oni zelo radi gredo, to se ponavadi dogaja na morju in to je eden od programov, ki jih Sonček izvaja. Prej sem omenil tudi gledališke predstave, zdaj je ena aktualna razstava Src. Ja, na to smo pa posebej ponosni. To je res ena sinergija prostovoljcev in naše gledališke skupine, ki že obstaja 14 let. V gledališki skupini so ljudje s cerebralno paralizo in sorodnimi invalidnostmi in zaposleni v varstveno-delovnih centrih Zveze Sonček. Oni zelo radi igrajo za svoje srce in dušo in to radi tudi pokažejo. Predstavo smo da zdaj igrali prejšnji petek, 17. v stari, krasni, stari dvorani Slovenskega narodnega gledališča in do sedaj je nekje videlo 3000 gledalcev. Najnovejše je to, da se pripravljamo, da se predstava avtorja Roka Vilčnika prevede na hrvaški jezik in da jo bomo v sklopu tedna cerebralne paralize igrali v Zagrebu, v centru Zagreba, v gledališču Kerempuh. Sicer jo igramo naslednji teden za 2 osnovne šole, pol spet v Lutkovnem gledališču za osnovne šole in po celi Sloveniji.
Pravi, predstava je res eno veliko presenečenje za marsikoga, ko odhaja iz dvorane, kar ne pričakujejo res eno tako posebno predstavo. Omenili smo že kar nekaj stvari. Osebna asistenca, večina otrok ali pa ljudi s cerebralno paralizo je gibalno tudi oviranih. Kako je urejeno to? Lahko normalno funkcionirajo po konec koncev odhodu v šolo, odhodu na študij, tudi potem zaposlitev konec koncev? No, vsekakor ljudje s posebnimi potrebami, ki so tudi motorično ali pa tudi drugače omejeni, potrebujejo pomoč, to že od malega naprej. In otroci, ki grejo v šole, potrebujejo spremljevalce. Zdaj, to je meni zaenkrat najboljše aktualno, ker je moja hčerka v šoli in dejansko potrebuje pomoč, da pride od točke A do točke B. Medtem ko pri starejših se pa uvajajo tudi tile projekti osebne asistence, to bo pa Lidija znala kaj več povedati o tem. Ja, mi smo se po več let prizadevanj, zlasti naši starejši člani, ki so na vozičkih, so vedno spraševali, Lidija, daj nekaj naredi, mi bi šli na koncerte, ne morem zdravniku, šel bi na kavo. In pol nam je uspelo skupaj z Zavodom za zaposlovanje in za občino Maribor uvesti ta program osebne asistence. Si pravi, ta program bi moral v bistvu biti urejen z zakonom. Enkrat ni šel skozi v parlamentu, zdaj v pripravi, ministrstvo ga je pripravilo. In ta osebna asistenca v bistvu res omogoča, da bi ti ljudje ostali v domačem okolju. Naj bi druge države te zakone poznajo, zlasti zahodne, evropske. In ta je zakon, ki bi to v bistvu omogočil. Naši člani so izredno zadovoljni, ker jim omogočamo res stvari, ki jih prej nikakor niso mogli početi. Bili so doma in niso se mogli premakniti. Zdaj pa se pravi, oni sami pravijo, da za njih rak rana je prevoz. Tako. Se pravi, ja. Naj vam ne zmanjka energije. Žal se je naš čas iztekel, čeprav bi lahko še klepetali. Povabili bomo vse, da obiščejo stojnice Sončka, tudi trgovina je v Mariboru zelo lepa. Večkrat smo že bili tudi tam, pa vendarle povabimo lahko še vse ostale. Namreč na ta način tudi pomagate ljudem z nakupom kaj lepega, kar date iz rok kot darilo. Pa vendarle to lahko pomaga tudi vsem tistim, ki pomoč na takšen način tudi potrebujejo.